Zamisel za spominsko sobo v Draščji vasi se je porodila povsem naključno in sicer na podlagi trasiranja poti slovenskih pisateljev. In je beseda seveda nanesla na Ivanko Mestnik, na to, da imajo namen postaviti obeležje, sicer imajo določena pravila, da to naredijo kasneje. Usporedno seveda smo pa razmišljali o tem, da ji ne samo postavimo obeležje, ampak tudi nek kotiček, kjer bi bilo možno vse ta njena dela videti. Mestnikova je bila ob odprtju izjemno počaščena, običajno namreč obeležje ali spominske sobe odkrivajo oziroma odpirajo šele po umetnikovi smrti. Zakaj samo mrtvim? To je največji nesmisel. Pravzaprav je to slovenska žalost. Mestnikova, ki živi v Novem mestu, se je sicer rodila v hiši poleg hiše kulture in nature, v kateri je spominska soba. Na Draščjo vas ima izredno lepe, celo romantične spomine. Tudi v avtoričinih delih se zrcalijo njene suhokranske korenine, tamkajšnje življenje in ljudje. Vse sem dobila tukaj. To je bil pravzaprav mikrokozmos. Od tot je izhajalo vse in je res otroštvo kot vodnjak, katermo hodimo kar naprej piti, kater smo ženi. Nekdanja učiteljica Ivanka Mestnik je začela pisati šele po upokojitvi. V njeni zbirki najdemo 23 del od otroškega opusa do denimo romana Grenki kruh. Spominska soba je suhokrancem zagotovo lahko v ponos, je poudarila pobudnica projekta Park znanih suhokrancev Jelka Mrvar. Bi rekla v splošnem, da je ena od takih pisateljic, ki je izjemno hitro in plodovito na koncu svoje poklicne poti zažirela kot suhokranjska zvezda. Bogat kulturni spored in pogovor z Mestnikovo so pripravili pod Toplarjem, pod katerim je bila na ogled še razstava, ki bo v prihodnje stalna in jo bodo uredili v bližnjem Skednju.